Zgodbe o uspešnih obnovah vam v oddaji Ambienti redno predstavljamo. Ampak nobena prenova ni v Sloveniji letos doživela takšne pozornosti, kot jo je prenova objekta, ki pod svojo streho nudi zgolj skromna 2 kvadratna metra površine. K njegovi veliki priljubljenosti verjetno prispeva tudi lokacija, saj nudi najlepši razgled v državi. Predvsem pa ima za nas Slovence velik kulturni, zgodovinski in simbolni pomen. Čisto od blizu smo si ga ogledali, ko ni bil na svoji običajni lokaciji. Danes imamo res lepo priložnost, da vam predstavimo za Slovenijo izjemno pomemben stolp, ki že 123 let nudi zavetje planincem. Aljažev stolp. A lahko torej rečemo, da gre za najviše ležeči ambient v Sloveniji? Tako je. Aljažev stolp stoji na vrhu Triglava že 123 let. In Jakob Aljaž ga je postavil sicer kot skromno zavetišče, ampak bolj kot ne kot branik slovenstva. Je pa zanimivo, da je v času, ko je bil postavljen, bil tudi najvišja stavba v vsem slovanskem svetu. Kaj vse je bilo v Aljaževem stolpu? V Aljaževem stolpu so bili 3 trinožniki, samovar, barometer, termometer. Bila je tudi spominska knjiga, v katero so se ljudje upisovali, ko so prišli na vrh Triglava, in pa panorama, Perlhartova panorama, po kateri so se lahko ljudje orientirali, ko so gledali skozi ta okenca, da so videli, kje je kakšen hrib. Kako je z načrti? Kako so ohranjeni načrti oziroma kdo jih je izdelal, kdo je izdelal potem sam stolp? Načrti ne obstajajo. Smo jih iskali v arhivih, ampak nismo ničesar našli. Jakob Aljaž po zapisanem ne bi v župnišču kar na tla narisal krog, toliko, da je nekako ocenil, koliko ne bi bila stavbica velika. Potem je pa svojemu prijatelju, Antonu Belcu, ki je tudi izdelal stolp, mu je baje kar takole povedal. Usedi se na stol in v višini oči naredi prvi niz oken in vstani in spet v višini oči naredi drugi niz oken. To je zato, da so pač ljudje lahko in sedeli in stali in gledali skozi ta okenca. In tudi tale napis ima eno posebno zgodbo, ne? Tako je. Zadnjih 50-60 let je pravzaprav preko njega tale plošča z napisom Aljažev stolp. In zdaj pri tej obnovi, seveda preden smo vse skupaj izpeskali, smo mogli odstraniti veliko nekih elementov, ki so bili kasneje dani na sam stolp. In pod tem napisom smo odkrili pravzaprav odtis tistega čisto prvega napisa. Ta napis je pomemben zato, ker je bil prva slovenska beseda v tistem času. Namreč vse koče, ki so bile takrat okrog Triglava, so bile nemške ali pa avstrijske. In Jakob Aljaž je pravzaprav na najvišji vrh postavil ta stolp z slovensko besedo. Kako nujna je bila obnova? V kakšnem stanju je sploh prišel Aljažev stolp s Triglava? Aljažev stolp je prišel z Triglava kar v slabi kondiciji, tako da je bila obnova že kar nujna. Dejstvo je, da če pogledamo v samo strukturo stolpa, je stolp sestavljen iz vertikalnih nosilnih elementov, kotnikov, potem teh obročev horizontalnih, ki sestavljajo osnovno konstrukcijo, preko tega je napet pa plašč. Ta plašč je še v originalu. In to, kar je bilo zadnje leta kritično, je to, da se je na teh mestih, kjer se napenjajo te jeklenice, ki stolp pomagajo držati na svojem mestu, začela dogajati močne deformacije konstrukcije. Konstrukcija ni več zdržala teh pritiskov, s tem je začel popuščati tudi plašč, zakovice so se začele odpirati in to so bile pa tiste resne poškodbe, ki so narekovale en res temeljit poseg. Koliko so pa še ljudje pustili svojih sledi v smislu nekih podpisov pa polno, bil sem tukaj? Polno. Stolp je bil praktično vsakič, preden je dozoril do tiste dobe, da so ga prijatelji Triglava, tako so se imenovali spet, vsaj kolikor so zmogli, obnovili, nalepk, podpisov, najbolj so trpele običajno vrata, te so bile praktično z notranje strani nerazpoznavne, tukaj ste imeli celotno zbirko nalepk in enaka zgodba je bila v notranjosti. Vedno, kadar je šlo za to obnovo stolpa, so stolp najprej do dobro ostruhali vsega tega, kar se je nabralo in šele potem so se lotili barvanja. Koliko plasti barv je bilo treba odstraniti? Ja, naravoslovne preiskave, ki smo jih upravili na zavodu,
za varstvo kulturne dediščine v restauratorskem centru so pokazale, sonda, ki je najbolj obetavna, je pokazala do 18, oziroma pod mikroskopom, ko smo to pogledali, 18 plasti parov. Očitno so včasih delali stvari tako, da so dlje trajale, ne? Ja, mislim, da je Anton Belc, ki je ta stolp zgradil, zelo dobro premislil, kakšne materiale izbrati in na kakšen način jih sestaviti skupaj. Pločevina, ki jo je izbral, je še enkrat močnejša, kot so jo takrat uporabljali za kritje streh. Vemo spet iz zgodovine, da se je takrat uporabljala standardna pločevina za kritje streh 0,6 mm debeline, pri Aljažovem stolpu pa je ta 1,2 mm. In zdaj, če bo Aljažov stolp lep, nov prišel nazaj na vrh Triglava, najvišje slovenske gore, kaj bi rekli, kako moramo za njega skrbeti, da ne bo spet prekmal potrebno ga obnavljati? Z enim odnosom, kot ga je postavil Jakob Aljaž, bi jaz rekel. To pomeni, da v gorništvo vnesemo mečken manj teh hipnih zadev, trendovskih, ki jih tako radi povzemamo, ampak da se mečken spustimo nazaj v tisti čas Jakoba Aljaža, se zamislimo, zakaj pravzaprav je sploh bil postavljen in ko pridemo na vrh Triglava, se vzamemo čas, se usedemo, vso to stvar malo razmislimo in bo doživetje popolnoma enako globoko, kot če splezamo na njega. Ko to je spomenik in to spomenik državnega pomena, ki pa že po nenapisanih pravilih, ki jih imamo, zahteva pač eno diskretnost, eno spoštovanje in en srčen odnos.